Prej smo jih 44 mesecev skupaj, ne, tako da v bistvu, smo tudi temu dovolj časa dali, da smo gledali, kako vpliva. Ne. Če bi samo na hitro pogledali, ni nujno, da bi dobili pravo sliko. Vključili smo 60 bolnikov. To se na prvi pogled ne sliši veliko, vendar tudi največja študija do zdaj s tako podobno tematiko imela okoli 140 bolnikov. Ne. Tako da v bistvu je take študije težko narediti z nekimi veliko številko pacijentov, sprav 60. So pa pretežno bili moški. Se pravi, 91% vseh vključenih bolnikov je bilo moških, ki imajo tudi tako, statistično več infarktov in posledično jasno, so bili bolj vključeni v to študijo. Leta 65 srednja vrednost. Tako da v bistvu res odseva neko tako klinično prakso, ki se s temi pacijenti soočamo oziroma ko pridejo v to našo, klinično kolesje.